Nocoj kajdogaja pa gostim našo najbolj izkušeno še aktivno smučarko, ki ima točke osvojene v prav vseh disciplinah alpskega smučanja, med njimi pa tudi stopničke. Z nami je Maruša Ferk. Dobro večer. Dobar večer. Začela se nova sezona alpskega smučanja. Ti si specialistka za hitre discipline. Si spremljala veleslalom v Zeldnu ali se bolj fokusiraš na svoje tekme? Ne, seveda sem spremljala. To je bila prva tekma sezone. Vsak ga zanima, kakšna je konkurenca, čeprav ta tekma je res zelo, zelo hiter, no, zelo hiter pride. Tako da se mi zdi, da mogoče kakšni še malo tipajo, še kakšne prave nastavitve iščejo, tako da, ampak ja, no, kakšnih večjih presenečenj ni bilo. Letošnja sezona bo drugačna, že drugo leto ne tekmuješ več pod pokroviteljstvom Smučarske zveze, ampak pokrovitelje iščeš sama na spletu. Kako to zgleda? Ja, tako je. Ja, letos je zdaj že druga sezona, ker sem na nek način neodvisna od Smučarske zveze. V bistvu jaz moram še vedno moram spoštovati sponzorje Smučarske zveze. To se pravi, jaz ne smem imeti konkurenčnih sponzorjev iz tistih panog, ki jih ima zveza. In to se pravi, tukaj odpade zelo veliko takih podjetij v Sloveniji. Je drugače zelo težko najdati sponzorja. Tako da sem se potem odločila v drugo smer in sem pač naredila to kampanjo z donacijem. Tako da na tak način sem šla v to sezono. Koliko recimo košta ena sezona alpskega smučanja, tako ko se odločiš, da greš na svojo pot? Ja, zdaj tukaj moram poudariti to, da obstaja pač več različnih vej, ne? Recimo prva je, da ti tekmuješ v okviru reprezentance, takrat ponavadi v bistvu Smučarska zveza financira vse, mogoče mora sam kaj participirati. Potem je druga pot, je, da greš popolnoma solo. Se mi zdi, da tukaj mora biti ta cena tam čez 100 tisoč evrov. Okay, dobro. Potem tretja pot je pa to, kar sem jo jaz obrala, kaj jaz si te solo poti ne morem privoščiti, niti slučajno ne. Sem pa našla to mednarodno ekipo, sem se njej pridružila, tako da tukaj približen ciljem, da nekje okrog 60 do 70 tisoč evrov. Ljudje lahko doniramo oziroma lahko podpremo? Ja, seveda lahko z veseljem, pa če jaz bom vesela vsakega evra. Odspodaj na ekranu se je izpisalo, tako da boste vedeli. Ja. Drugače pa, se mi zdi, no, da zelo velik športnikov, olimpijcev, takih, ki imajo stopničke, ki imajo olimpijske medalje, še vedno iščejo, rabijo pomoč. Se mi zdi, da je to mogoče bolj v tujini, so te kampanje bolj, bolj razumejo, no, se mi zdi ljudje, radi jih podprejo. V Sloveniji se mi pa zdi, da mogoče glih zaradi tega, kdo ni imel, je pa prehiter končal in je mogoče ta talent bil izgubljen, pa ne samo v smučanju, tudi se mi zdi v drugih športih. Se pravi, take ekipe so zagotovo prihodnost, ne? Ja, sigurno, ja, v takih ekipah so tekmovalci, ki jih Smučarska zveza jih je postavila pred vrata. Oni želijo še vedno tekmovati, ker pač so motivirani, imajo cilje in potem se pa ključijo takim ekipam. A je smučanje pri nas v Sloveniji še nacionalni šport? A je že kaj drugače? Ja, se mi zdi, da je, no, ker gledamo, koliko je veliko smučarjev, vsi hočejo smučati po zim. Jaz mislim, da je, no, vsaj v zimskih pač med zimskimi športi, ker skoke je zelo težko, da gre en turist skakati. Ja, seveda, jaz se veliko reči, jaz obožujem smučanje, edini škam gre pa na živce. Kaj? Kako ti gledaš na to? Na živce mi gre, kaj ljudje na smučišču, ne, ljubitelji, se ustavijo pod prelomenco in tam debatirajo, ali pa te, ki vozijo, pa vijugajo čez celo progo, iz ene strani na drugo stran. A imamo kakšno sporočilo za te ljudi? Ja, prvo kot prvo, sigurno ne pod prelomanco, ker jaz, ker sem lamejhna, sem jih kar nekaj nabasala. Tako da, drugo kot drugo pa jaz, ja, ker grem na frej smučati, zelo težko uživam, sploh tam, ker je smučišče polno, ker res gledam, kje bo kdo preletel iz kakšnega gozda. Merkati je treba, ne, v vsakem primeru. Maruša, najlepša hvala za obisk v studiju. Jaz ti želim veliko sreče v letošnji sezoni in navijamo. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Ej, pst. Če si subskrajben,
si varen pred 5G. Res, sam računalnik boš pol s kisom polit, ja, ko pogledaš, pa vse kul, cool. Ni frke.